Živjo, vi tamle tukaj. Ender Kitty Gamer. In dobrodošli v tem video posnetku. Živjo, jaz sem aktivist gamer, tudi youtuber. Ja? Začetno youtuber, jaz sva oba dva. In danes bomo snemali Minecraft preživetja. Igrala sem ga že 5000krat, milijonkrat, ampak nikoga nisem pač... Saj sem imela par tic enaka, ne? Kot ste lahko videli na mojem kanalu od youtuba. Ampak nažalost sem so se mi... Vsi svetovi so se mi izbrisali, zato bomo mogli nažalost nadaljevati preživetje nekje druge. Ampak vseeno upam, da boste uživali v naslednjem delu, ampak daj bomo bili pri tem videu. Obace! Na zadnje... Ne, hitno se, jaz sam tako govorim malo za foro. Drugat sem ja živela na šopici. Pač, ja. Da ne bi rekel. A ja, ne bom povedal, kje ona živi. Jaz na školci, ona pa... Majker sem na školci. Ne bom povedala. Fuck you. Fuck you, vata. Mark? Hit. Kaj pa zna? Pogledaj te lepe... Ups, jaz že kar primorsko govorim, kam je. Ja, ne vem. Vse je poprav. Kaj? Jaz sem še, sam še 3% hrane. Anjanjanjanja, me se je pa jedan porabil. Preveč dirkaš naprej. Ej, pa kam greš? Je po kravo kam pa. Ja, pa mi gdje mi se. Jep, vem koliko časa bo igrala tole preživetje, ampak več 30 minut. O, pa gledaj, sem. Kaj, to je si dan. Ok, na zadnje smo igrali Hero Freak, če se mi pa čakaj spomnim. Ja. Ti se ne spomniš. Ja, jaz sem dobil 3 maske, daj na krave. Ja, jaz tudi ne. Čak, jaz... Ne, sorovga poješ. Jaz nisem tak, jaz ga bom raz spet. To je podrezbeta. Ej, kukos, kukos. Čakaj. Rabba les, ajda. Ja sam sam še 2 srsta, to je da. Ja, to ne znam. Počakaj. Daaa. Par mora se si hiško natit. Bože, na dene. Celo celo. Naši klub ne je zombije. Na do konca ih, da je lahko še ga srečeva. Kama čelaga, ali tako. Najboljši les. No, si tam je. Kaj je tvoja najljubša pošat? Android. Ne, virus. Ne, kje sem se. Čak, a sprašuješ, najmočnejša? Najljubša. No da. Meni je pa Creeper ali pa Enderman. Ne, ti se Enderman. Ne, nisem. Gamer. Giri. Gamer. No, ne gara. Girala. Sem girala. Jaz umela pa pojstav so. Zdaj gremo na sami. Jaz imam pa 3. Jej. Are, super. Ti si kar naredim, kot ne bom ga spati. Ne, jaz spet ne moram naupati. In naredila sem si tale krej. O, če bi. O, če bi najdla on. On ten, pa lej, sva gli zraven postav. Ej, zdaj ne moram toči. Okej, jala. U, krepčen si naredila, uspeša kaže. Shut up, okej. Pojstila sem si tudi naredila. Ne, podrejte, jaz se jo še rabim. Ker sam si nared, se imaš dovolj. Lepa se je naredila multiplayer. Multiplayer se spodobi, da če imam porabaš, če igraš. Ale tam ovčke so tam, 3. 4 so. 5. 6. Aaaa, koliko velike. Nis vedel, da se je sto. Ti ti sto. Ej, ti ovca, ti boš zihar mogla. Ne se je zobi, da smo. Ne, Mark. Kaj, koliko si že ti? Kaj si povedala moja lastnina? A
to je tvoje ime. Da. Mislim se da si ti Quest, Dejan. Vidim. A vidim. Sam pa Grego. Najhitim. Ja vidim da još nimam imena svoga. Još nisam Mark, ampak sam aktiv gamer, tako da lej sam. Ja sam mirim i sad si Dejan. Ja ne res. Prošički, ali po domače praški. Da ti gor dogovoriš, ne boli. Neka se košujeta! U, mogoće bom na tičak. A, neki vrit voha. Vrit voha. Kje si, jap to ide? Ne da, ja te vidim že na daleč. Ne. Tam, pet po, ovco pogledaj, pa boš videla po mene od zadi. Ti zelen. O, pogledaj, prašiček. Zdaj sta se pa ločila. Pitej ga ovo za klot. Ma, shit, me se ne dam, ampak moš prtiti. Pojedu sem surovo meso. A ma, ko imaš lesa? Nič. Pa daj nabiri. Pa ne mojega drevesa. Ne mojega, pa kaj ti ni? Kaj te mi je subo, boš videla. Mame se napre volje. Sem pojedla čokolada. Veš da jaz tutaj. Kjero pa? Milko. Brez. Pač navadno. Jaz sem pa zlešniki. Pa prav drag. Me pa draži koštaljala. Kje pa, v tušu? Ja. Kaj je bila znižana, ta velika, ne? Ja, babi mi je kupila. Vidiš, kako ja vem, babi mi je kupila. Babi so ti kupila. Ja. A res? Ja. Kaj, ti si jo sam? Ja, jaz sem take. Babi deva detke, ne, hitam se. Ja, res, ja, sam sem se. Kom. Naber kaktuse. Zakaj? Daj bom dol lonček. Joj! Te sebe sedi v lonček. Ne moram sedeti. Kaj pa če narediva školjko? Kaže školjko? Školjko? Da bom jaz lahko mir usrel. Školjko, si sedi to školjko v vodi. Vidiš ti to, kako sta si. Ne kaktusov nabirati. Ampak jih daj raj. Ne hecam se. Če bi saj eno čarovnico, gratov čarovnice najbolj, bi bilo to dobro, ali pa saj videli v vas, ali pa saj tempel, ali pa saj kaj, ta zganek. Gde boš, bask? Čakaj, ampak kako ti nimaš nič lesa, če si naredila kraftin tega? Veš kaj, mi dva bomo imela kar opuščavi. Ej, kam greš? Palčke sem nabrala. Res jih imam štir. Jaz si. Mogoče si bom jaz kupil računalnik, ne? In bom, ja, slimo, na računalniku. Najprej spa. Hi, Pixel, ti ti dobro šlo. Kje pa si? Na gori! Ojoj, kako si ti že stran. Jaz sem si pa ta čas naredila orožje. Kje pa si, jaz te spod... In orodje. A, pogledajo. Wow, klif tega. A tukaj bo bila na ena hiška. Nisem imel tega, lahko pa, če hočeš. Ti si se naredila orožje, je tvoj cel les porabila. He ne, 16 krom še. Jaz ga imam en stack poz. Sam jaz delam tukaj. Ti pa sam orožje. Joj, jaz bi rad najdel tempo. Ti se še poistila nisem. Upsi, to je bil pa fail. Velik fail, niti crafting. Ja, tako da, ojej, noc se dela. Bolje, da hitro postaviš hišo. Kako ste zabavni, njega. Na. Nakle, imaš... Pa čaki, no. Daj, pevaraj.
pa je varaj spati. Ja. A tisto je moja pošla. Ne, ta je moja. Ne, ta je moja zraven crafting. Ja, se ta je moja, ker ni zraven. Čak. Okej. Ba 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 ba. Čakaj, da gremo jaz tjale se preselit. Ha, noter. Naklele imaš še 15. Pa čak, jaz bi tudi rad spala, veš. Jaz pa bom zmučen zjutri. Ja. No, dej, ajde. Joj, ne more spat. Jaz te nič ne vidim. Super stvar. Ja, tako da ja, pejte pogledat njegov channel. Oziroma kanal. O, Lingo. Ga, nima še nobenega video posnetka. Ja. Oh, se pa, ne, hitno se. Ja, zato ker iščem aplikacijo za snimanje mogoče. Ker Rijana snima z MovieZenom. Ja, bil je pa Rijana. Jaz sem po nesreč povedal. Od svoje sestrce ime. Ja, sem jaz. Ja, kaj je? Ha. No, gremo spati. Oh, creeper! Pa te pet spati. Oh, creeperčka dva sta! A ja. Wow, zombi Igor, Rio in so umrl. Creeperi pa se še vedno sprehajajo. O, že komi čakam, da grem naslednji video delat. Hero Freak. A greva Hero Freak igrat Android. Tole zdaj igramo preživete. Smešeno igram. Sam se nadje video je eden Mr. Sims prišel v moj svet. Mr. kdo? Sims, sem nekaj tako. Čak, a ti si... Hej. Zanč v prvem video posnetku, se spomnite, če ste gledali prvi video, ste ugotovili, da na tanko, da to te ubija. Nobena hrana. Si jem nobene hrane. Jaz pa. Pa se medite, kaj mora zakrati hrana. Je pa res čudan. V prvem videu ste lahko videli, ko sem prvi video dala. Prvi video? Prvi video. Je še nobenega videa, nisem dokaj. Kaj mi gre na živce, kaj nijem nad zasnimati. Ja, to je pa res problem. Danes boste lahko videli dva videa posnetka, ko bova midva skupaj, ko greva še Hello Freak, ali kako to Rijana veče. Ja, Hello Freak in moj ime je Kitty and the Kitty. Fuks, da ne bom jaz umaril, bom na to iti. Ja, gledalci, potem gremo Hero Freak, gremo igrati. Ful, dobro se. Se bo v opisu posnetka. Čak. Kaj? Čak imam. Villager, evo vas vidim! O, jej. Kje? Tam gor na hribu. Jej! Fuck, daj prosim, ajde kiper! A jeli! Vlajo! Da imajo hrano, oh my gosh, oh my gosh, villager, evo! Jaz na pol sačka pomagati mi, villageri, pizdi smo v brostru. Ok, moj android, lahko snimava samo še eno minuto oziroma dve. Zdaj bo kmalu... O, majčka naj, jaz mišlju da... 15 minut največ lahko snimaš. Ja, lahko na naslednjem videu se vidimo in čau. Ne. Ja, moram hitro prekiniti. Čakaj, sam da poberem stvari, villagerju, kar imajo. Ok, adio.